Kaj hočeš imeti vpliv, pejdi na volitve. Dajmo tvojo faco na džambote, pa da te vidimo, razumeš, koliko boš dugo. Ne? Zato so volitve, zato je demokracija. Ne pa da iz ozadja šteloš vse skupaj. In da nikakor tak zmagovalec ne more zamenjati Kuntariča. Janković je zmagal, bi mogel prevzeti vlado in zdravo. Če mu ne gre, če ne uspe, bank, nove predčasne volitve. Dokler nekdo ne vse stavi tako, kot treba. Dokler ne prevzame vlado tisti, ki je zmagal. Prevzel potem je Janša, ki ni zmagal, ne? Mi smo zgubili volitve, ne? Ker jaz sem bil z njim. Potem čez nekaj časa naj bi prevzel Janković, je prišlo to, kaj je prišlo KPK, bla, bla, se je zamrznil in je dal nekoga drugega gor. Ne? Jaz sem tudi mislil, da bo ta pač delal drugače, da bo delal sozvočil z Janković in tako naprej. Pri Janković je zmagovalec volitev. In če ni tako, da Janković vodi ali pa da Janša vodi vsaj, ne, potem v tem mandatu nima kdo kaj zavoditi, ampak je treba, da se gre nazaj spet na volitve, na predčasne volitve. To bi bilo nujno potrebno. Problem so poslanci, ker so nekateri poslanci, ki se bojijo, kaj bo potem z njimi. Ne? Pač. Je bil prvih 12 let je bil tata mata za celo Slovenijo, Gregor Golobič, to vsi vemo. Potem od tega, ko je Gregor Golobič se odmaknul, ne, iz politike, takrat je pač to vse skupaj prevzel Jamnik, oziroma ta isti klan, to isto ozadje od Golobičevo ozadje, je potem podprlo Jamnika, se je z istim ozadjem, pač ta fant pelje stvari naprej. Danes je Jamnik alfa in omega te države. Trenutna predsednica vlade, apsolutno ni. Ona pač je neke vrste tajnica političnih oziroma koalicijskih strank in enostavno ona nikakor niti približno ne vlada, ker če bi vladala, bi pač jasno povedala, bi pokazala in bi stala za svojimi odločitvami. Mislim, meni je to zelo žal, da se v zadnjih letih oziroma v zadnjih mandatih pač tako zaničuje in ponižuje to najpomembnejšo funkcijo v državi. To je najmočnejša, najpomembnejša funkcija in ne vem, kaj so naredili. Te politiki so naredili iz tega smešnico. Enostavno, ne, jaz sem predsednik vlade, jaz se ne morem odločiti. Jaz sem predsednik vlade, jaz se ne morem odločiti. Kdo se pa bo? Zdaj, kdo je močnejši od ali Janković, ali naša... Ja, Bratuška, oziroma premierka, pa tajnica koalicijskih strank. Dejstvo, če je ona tajnica koalicijskih strank, seveda ni močna. Ne? Tako da ona ni močna. Župan gospod Zoran Janković je pa župan. In niš drugega trenutno. Tako da oba sta nemočna.